Uroš Korun, za vami je prva spomladanska tekma po nekaj prespanih nočeh. Kaj je prinesla? Po eni strani smo lahko razočarani, ker smo pričakovali tri pike. Tudi smo pričakovali takšen koper, kot se je tu bil, vendar mi nismo bili na tem nivoju, ko smo se pripravljali skozi celo pripravljeno obdobje, tako da smo lahko razočarani. Trener je bil kar precej jezen po tekmi, tudi predvsem zaradi tega, ker se ponavljajo napake z jesenskega dela sezone, kot je recimo neučinkovitost in tudi slaba forma doma. Sigurno, tudi igralci nismo bili zadovoljni. Res je, da smo zelo dosti delali na tem in tudi na pripravljalnem obdobju smo pokazali dobro strelsko formo, tako da ne vem, kaj smo na prvenstveni tekmi zatajili, tako da sigurno, da smo lahko razočarani glede tega. V nedeljo vas čaka nova tekma, gostovanje v Kranju pri Triglavu. Če pogledamo na lestvico, bi moral biti to lažji nasprotnik od Kopra. Ja, vendar lestvica ne pokaže vsega. Mi vemo, da je Triglav zelo kvalitetna ekipa. Tudi v prejšnjem delu je odigrala zelo dosti kvalitetnih tekem in mi vemo, da nas čaka zelo težka tekma. Ampak kot vsako tekmo, mi smo prepričani v svoje sposobnosti in upamo, da bomo boljše odigrali kot to tekmo doma in pričakujemo tri pike. Sledita dve gostovanji. Gostovanja so vam vsaj jeseni bolj ugajala. Ja, seveda upamo, da bo tudi zdaj tako. Mi bomo dali vse od sebe. Zdaj ne vem, zakaj boljše igramo v gosteh kot doma, ampak če bo tako, kot je bilo, bomo zelo veseli. Trener vam je v letu 2013 namenil novo vlogo in sicer igrate takoj za napadalcem. Kako ste se znašli na tej prvi tekmi? Pa jaz sem zadovoljen z tem novim položajem. Kar ti trener določi, da probaš dati vse od sebe in se poskušaš potruditi po najboljših močeh, da pomagaš ekipi in kar trener reče, to moraš izpolniti. Najlepša hvala, srečno. Hvala.